Peter Gole je upokojeni rudar, ki je svoje delo pričel kot ključavničar, popravljal je jamsko mehanizacijo. Je tretja in tudi zadnja generacija rudarjev v družini. Zadnja leta pri rudniku je bilo njegovo delovno mesto v strojnici, kjer je upravljal glavni izvažalni stroj. Trto, ki so jo pred desetletji posadili hrastniški rudarji, še vedno vsako leto obreže in redno poskrbi za cvetove dišečih vrtnic. Na Knapošno ima Peter lepe spomine, ki jih je želel ohraniti tudi za nadaljnje rodove. Odraščal sem v rudarski družini, tudi okolje je bil, vsi sosedi praktično so bili rudarji. Tako da, kaj vem, takrat na to nismo, to je bil okolje, ki smo ga pač poznali. Drugače pa, nič posebno, nič drugačen, otroštvo kot prej. Mislim, kot druge. Igrali smo se, pač te igre, ki so bile takrat popularne. Takrat ni bilo ne telefonov pametnih, računalnikov, je bilo pač druge zadeve. Ja, predvsem naše igre so bile neprimerno drugačne. Takrat je bila kolo imeti bolj izjema kot pa standard. Prav, to so bile tiste stare igre, igranje, ja, predvsem igre. Če so nas hoteli malo pocrkljati, je bil to kakšen malinuc ali pa kakšna kopta, kaj drugega pa že ne. Spomnim se pa plač, ko sem bil majhen, sem mogel z očeta po tobak začikati. V to gostilno, ki je za nama, pred nama, Rksenica, in takrat, ko je bila plača, sem mogel včasih kar zunaj biti, ker so se malo včasih tudi zmlatili, pa je bilo treba malo pavze narediti, da se je to malo ohladilo, pa sem hit pol skočil not po tiščik, pa hit domov. Ker oče nikoli ni hotel v gostilno, prednje šel na štiht. Lahko bi si ga sam kupil, sam se je držal tega pravila in tako je bilo. Jaz sem bil ključavničar po poklicu in mi je pač oče rekel, da vrgel se je 3 leta stran, zakaj pa zdaj v jamo. On je mislil, da mi ne bo treba, ampak takrat je bilo, plače so bile sorazmerno v redu na rudniku, denar smo odli, denar smo rabili, pa saj nič novega ni bilo, vse od Knapošne smo tako poslušali, od očeta, stricev, starega očeta. Če so se tukaj se pogovarjali, knapi tako kot drug, takšen bo rekel malo poseben poklici, se ne znajo pogovarjati drugega kot pač v tisti svoji Knapošni. In tega sem se naposlušal, preden sem prvič šel v jamo, tako da sem šel not, mi je bilo veliko znanega že. Ja, delal sem kot knap, tako kot mi pravimo, 5-6 let, potem sem pa šel kot jamski ključavničar, sem popravljal to jamsko mehanizacijo, stroje, take zadeve pač. Da so imeli malo občutka za zeleno kot sebe, ker Hrastnik je tako bil bolj poznan, da smo bolj vsi vse. Tako da ja, za vsakega nekaj, ne. Je pa lepo to, če je nekaj zelenega. Tukaj je bilo kar luštno delati, na primer za primerjavo v jamki je bila pač vlaga, blat. Tukaj smo le bili na suhom, na toplem zmeri, to je bilo boljše, pa nekaj, da ta stroj sicer izredno zanesljiv, to se ni nikoli pokvaril, da bi stal daleko 2 ure, pa še tisti po krivdi, pač tistega, ki je upravljal z njim ali pa signalistov. Bil je pa zahteven za upravljanje, tako da je bilo treba tako 110% biti pri delu, da ga nisi kaj polomil, ker je bila hit kaj. Tukaj so bile velike hitrosti, vse je bilo mehansko, takrat ni bilo nobene elektronike. To je vse ročno bilo, s tem, da smo vozili različne obremenitve, težo mislim. Tako da ja, mogel si vedeti, kaj delaš, če ne. Tako da si mogel biti kar zbran, ja. Je pa kar trajalo nekaj časa, jaz sem se 6 mesecev učil, tukaj skoraj 5 mesecev. Pa še pol je bilo malo metuljčkov v želodci, ker imaš le ljudi gor, ne. Če ga polomiš, je pa hitreje narobe. Po 2 vozička na kletko so se vozili iz 7. obzorja, najnižjega na zvezdno obzorje, tam pa
zastrojili lokomotivo na separacijo Trbovlja, ne. Tako da takrat, kadar so bili knapi nasmejan, so šli ven, smo vedeli, 600 jih je, so rekli, ne. 600 huntov v eni izmed. To je bilo tisto, ko smo rekli, da boš fedranga, ne. Da nekaj povemo o režimu vožnje. Ljudi smo prevažali 4 metre na sekundo, hitrost pač, material pa 6 metrov, ne. To je šlo malo hitreje pol. Je posebnost tega stroja, poleg tega seveda, da je domač del, so zavorne obloge, ki so iz lipovega lesa, ne. To pa je malo unikum napram drugim strojem. Tako da včasih, sploh poleti, ko smo kakšne težke tovore vozili, ne, navzdol dol, so se tudi premze vžgale, tako da smo jih mogli polivati, čisto po domač povedano, ne. No, je enkrat teden prišel, zjutraj na dopoldansko izmeno, pa je s tem, ko je prevajal, pa je gledal tisto, ne, sta govorila, pa vem, ko mu je šlo na smeh, ki je videl na zavornem venci les, ne, pa mu je povedal pač, da so zavorne obloge lesene, ne, no je malo preveč mu je šlo za moj okus na smeh. Smo pa pol rekel, tem, ki je prevajal, smo rekel, daj povejmo, da tole je bilo narediti leta 58. Do takrat se še ni pokvaril. Do zdaj, od takrat do zdaj pač. In ni tako kakor tam, ne, ko 14 dni gre, pa en teden stoji, pa in mu ni pasal, se je kar obrnil, pa so nahičili ven pol. Se pravi, zahteven za upravljanje, ampak izredno zanesljiv. Tukaj se pravim, nikoli ni bilo, nikoli ni stal, zaradi stroja samega sploh ne, ne. Je pa res, da to je bilo redno pregledan. Vsak dan, tam okrog 5 zjutraj, je prišel šahtni mojster, pa pomočnik in sta pregledala vrvi, tako da mašinist je vozil do 2 metra na sekundo, čisto počas. Tam so pa lahko vam pokažem, mogoče so dali čistilno volno v roko, pa pod vrv in ki je vrv šla, če bi karkoli bilo z vrvjo narobe, ne bi se zatekli, ne, za tisto čistilno volno. In tako je bil pregledan cel ta komplet vrvi, levo, desno, obe, da je bil prevoz ljudi varen in res nikoli ni prišlo do kakih težjih poškodb, pa je karkoli zaradi, bi rekel, posledic ali slabega rokovanja ali pa vzdrževanja te naprave. Rad bi tudi, da bi še to bilo, se pravim, tako funkcionalno prikazljivo, da lahko pokažemo, kako je to izgledalo, da bi nam signalizacija delala, pa da tisti, ko nas pride obiskat, da jim lahko pokažemo, kako je to približno šlo. Jaz pravim, rudarstvo je v prvi vrsti prepoznavno po tem tovarištvu. V jam si pač mogel računati na to, da boš potegnil komarata ven, ko bo treba, in pričakoval si tudi, da bo on naredil isto, pa če bo treba z mano. En drugim smo pomagali, ni bilo neke, kaj vem, zavisti tega, knapošnja je tako malo posebno.